Lepo pozdravljeni. Tokratni posavski tednik začenjamo s humanitarnostjo. Srbijo in Bosno in Hercegovino so v preteklih dneh prizadele poplave, zato je moralo na tisoče ljudi zapustiti svoje domove in mnogi so ostali brez vsega. Ob tej naravni katastrofi so hitro stekle humanitarne akcije po vsej Sloveniji, tudi v Posavju. V Srbiji in Bosni in Hercegovini so zaradi uničujočih poplav in plazov na prizadetih območjih odrezani od sveta. Krški gasilci, ki so od svojih kolegov prejemali konkretne informacije o stanju na terenu, so se hitro odzvali in organizirali zbirno mesto za prispevke občanov. Mi smo imeli iz Srbije direktne informacije, kajti štiri naši kolegi so v ekipi civilne zaščite Republike Slovenije pri pomoči v Obrenovcu. Tako da smo v nedeljskem dopoldnevu, ko smo tukaj urejevali okolico, se pogovarjali z Mlakarjem Avgustom, on je tudi naš predsednik, in nam je povedal, kakšna je situacija, in prepričani smo bili v tistem trenutku, da bojo potrebovali veliko pomoči, zato smo takoj odleteli na medije in podali informacijo, da v prostovoljnem gasilskem društvu zbiramo prispevke v obliki oblačil, prehrane, sanitetnega materiala, vode za poplavljence tako v Bosni kot v Srbiji. Sogovornik pove, da so bili odzivi občanov zelo dobri. Če je bilo to objavljeno ob 12.30 uri, smo mi prve pakete že dobivali ob 14. uri, do večera je bila tale garaža, ki je tukaj notri polna stvari. Glede na to, da še nismo bili celoti pripravljeni, smo morali še kar malo brem za celo zadevo. V ponedeljek zjutraj pa smo potem organizirali tudi, da smo dobili kartonske škatle, pravilno označevanje, ločevanje artiklov, in tako je akcija stekla. In do tega trenutka smo zbrali preko 7 ton artiklov, prehrambenih in pa oblačil, obutve, ter okoli 2000 litrov ustekleničene vode. Pomoč je stekla tudi v okviru akcije Rdečega križa, ki je bila prvotno namenjena zbiranju hrane za pomoči potrebne sokrajane in družine v stiskah, ter v sklopu katere so občani lahko brezplačno preverili svoj krvni pritisk in osvežili znanje osnov nudenja prve pomoči. V prvi vrsti smo imeli akcijo organizirano za pomoč socialno šibkim občanom, se pravi za prehrano, predvsem zbiramo prehrano. To je bilo z namenom, kajti s 1. januarjem je bila ukinjena evropska pomoč, se pravi primanjkljaje 17 ton prehrane. Mi sicer v okviru Rdečega križa zagotavljamo svoje prehrambene pakete in higieno, vendar je to premalo. Zato smo se odločili skupaj z občino, da poskušamo potrkati na srce občanov in zberemo čim več hrane za njihove potrebe. Na kar se je zgodila ta strahotna katastrofa, za katero skoraj človek nima besed, in seveda smo akcijo v dogovoru s Rdečim križem Slovenije razširili še za pomoč za poplave pri zadetim poplavah v Bosni in Hercegovini in Srbiji. Zbirali so predvsem ustekleničeno vodo, spalne vreče, odeje, svetilke, plenice, izdelke za osebno higieno, gumijaste škornje in podobno. Humanitarno akcijo, v kateri so zbrali 12 ton hrane in ostale humanitarne pomoči, so organizirali v sodelovanju z občino Krško. Občina Krško že tradicionalno organizira vsako leto takšno humanitarno akcijo. To je pravzaprav nekako odrasene podvojenega posluha trenutnim gospodarskim in sicer socialnim razmeram. V tem času je pa prišlo pač do te nesreče v Srbiji in v Bosni, in zaradi tega je pač ta zadeva se potem razširila na zbiranje hrane za poplavljence. Jaz mislim, da je to pravzaprav tista realna priložnost, da se izkaže neka humanost in pa solidarnost z ljudmi, ki so danes v tem trenutku v nesreči. Organizacija tega dogodka vodi Rdeči križ Slovenije, pravi naši lokalni entuzijasti, ki se s tem ukvarjajo, prostovoljci.
In mislim, da je to edini pravilni način, da se to zbira preko neke organizacije, ki potem poskrbi tudi za primerno distribucijo in da te stvari pridejo potem do ljudi, ki so tega resnično potrebni. Na žalost pa ni šlo brez zapletov. Kot so nam dejali gasilci, so bili zaradi težav na meji Srbijo primorani prenehati zbiranjem pomoči. Po informacijah, ki jih zdaj dobivamo, se je zataknilo v namejnih prehodih, enostavno ne sprejemajo več pomoči. Po informacijah, kot jih imamo, je največja težava rabljeni čevlji, nekako se trudijo, ne glede na to, kdo je pošiljatelj, ali je to Rdeči križ Slovenije, ali je to Karitas, ali katerakoli druga humanitarna organizacija, na srbski meji se stvari zatikajo. Zaenkrat smo zaustavili zbiranje, ker ne vemo še s temi stvarmi, kako jih bomo dostavili pomoči potrebnim. Pa vemo iz prve roke, da so res pomoči potrebni. Stavila se pri nas tudi občanka Krškega, ki ima sorodstvo v Bosni in je rekla, do mest še pride naprej v vasi, pa ničesar in če lahko karkoli organiziramo, da pripeljemo dol. Nimamo zaenkrat te moči. Jaz upam, da se bo tako naše veleposlaništva v Bosni in v Srbiji, kot naše krovne organizacije Rdeči križ, Karitas, potrudili in zagotovili, da bo ta pomoč stekla, ker na terenu ljudje pomoč potrebujejo. Sicer pa na Rdečem križu poudarjajo, kaj je potrebno pri sami odpremi blaga, da ne bi prihajalo do težav. Odprema se pripravi, logistika se izvaja s pomočjo Slovenske vojske preko Rdečega križa Slovenije in tako je tudi dogovor med vsemi tremi vladami ter Rdečimi križi. Brez znaka Rdečega križa Slovenije trenutno ni možno preko meje prepeljati bilo kakršnokoli humano pomoč, humanitarno. Zato bi pravzaprav še enkrat poudarila, da Rdeči križ Slovenije, prav tako območno združenje Krško, ne izdajemo nikakršnih potrdil fizičnim osebam, ker je tako navodilo trenutno vlade, obmejne policije, carine in Rdečega križa. Tako da vse prosim, da se obrnejo na nas. Pomoč za prizadete v poplavah so zbirali tudi v drugih zbirnih centrih v Posavju, denimo v prostorih humanitarnega društva Adra v Krškem, v mladinskih centrih Krško, Brežice in Bistrica ob Sotli, v osnovni šoli Jožeta Gorjupa v Kostanjevici na Krki, v turističnem društvu Senovo in v nekaterih gostinskih lokalih. Konec aprila sta minister za kmetijstvo in okolje Dejan Židan in novomeški župan Alojz Muhič po dolgotrajnih zapletih le podpisala pogodbo za projekt Regijskega centra za ravnanje z odpadki Dolenjske, kamor se vključuje 15 dolenjskih, posavskih in belokranjskih občin. Gre za kohezijski projekt, ocenjen na 32,5 milijona evrov, zato je nujno, da bo pravočasno končan, saj so roki za izvedbo izjemno kratki. Projekt Cerod 2 pa je že nekaj časa predmet burnih razprav med družbenicami. Govora je bilo tudi o izstopu posavskih občin iz projekta. Občina Krško je podpisala aneks številka 4, s katerim pristopa k sofinanciranju tega projekta Cerod 2. Seveda pa je to aneks, ki velja na izhodiščih, ki niso več aktualno, ker je bila nova ponudba, ker je bil izbran ponudnik. To pomeni, da bo potrebno narediti novo finančno konstrukcijo, nov terminski plan in pa delež sofinanciranja vsake posamezne občine. Temu seveda sledi nov aneks in pa sodelovanje oziroma usklajevanje. Na Krški občini namreč opozarjajo, da je projekt predrag in predimenzioniran ter na splošno prevelik za potrebe regije, ter da bi se dalo odlaganje odpadkov rešiti za bistveno manjšo ceno. Dejstvo je, da je bil prvotno Cerod planiran, da bo obdeloval 60,000 ton odpadkov. Potem, da so jo občina Krško že skozi opozarjali, da je to prevelike količine, da ko se bodo izgrajeni po nacionalnem programu, vsi centri za ravnanje z odpadki, teh odpadkov ne bo toliko, je potem prišlo do zmanjšanja količin, ki bo se obdelovali na Cerodu. Temu primerno je bilo treba spremeniti tudi vlogo na Ministrstvo za kmetijstvo in okolje, tako da so te vrednosti zmanjšale na 41,000 ton na leto. Dejstvo pa je, da se vsako leto pripravlja manj ton iz teh prispevnih občin,
in da je v lanskem letu bil ta znesek okrog 38 tisoč ton. To pomeni, da je količina vseh odloženih odpadkov že danes bistveno manjša, kot predvideva načrtovani projekt, dodaja Čoparjeva. In pa trend kaže v tej smeri, da tiste občine, ki so zelo malo delale na ločevanju odpadkov in ki so prisiljene za zakonodajo, da bodo to počele, bodo še zmanjšale te količine, to pa pomeni, da bomo na koncu bistveno zmanjšali količine, kot so pa predvidene v projektu CERO2. Kaj bi si mi želeli, je predvsem to, da bi imeli jasno sliko o tem, torej odkot bodo dobivali smeti, to kot prvo. Drugo, kaj ti vedeti treba nekaj, da naše območje, Posavje, Dolenjska in pa Bela krajina prispeva nekje že v letošnjem letu okrog 26 tisoč ton. Torej kompletno objekt ne bi deloval za 41 tisoč ton. To pomeni, da že zdaj smo na polovici, trend je v zmanjševanju. Določene občine, kot so Bele krajine, sploh še niso kaj posebej začele s projektom ločevanja smeti. Ko bodo oni nadaljevali, bo ta količina nekje okrog 20 tisoč ton. Kljub zmanjševanju količin odloženih odpadkov pa se investicijska vrednost projekta ni spremenila, saj je tudi pogodba z izvajalcem že podpisana. Ob tem pa je treba povdariti tudi, da bo zelo, zelo težko slediti terminom, ki so v tej pogodbi zapisani oziroma ki jo bo zahtevala MKO glede sofinancirane in izvajane investicije. Rizik, da bo dejansko, če se ne bodo terminski plani izvedeni tako, kot je planirano, da se sredstva ne bodo počrpali oziroma ne bodo pridobljene v celoti, to pa pomeni, da bodo financirane na strani občine. Na občini Krško si želijo tudi bolj transparentnega delovanja. To pomeni terminske plane, bi želeli potem, pa bi želeli seveda tudi podpis aneksa 5, ki bi definiral način financiranja, kajti dosedanji aneks 4 je predvideval, da naj bi se te investicije financirale občinski del iz taks, torej teh taks za odlaganje, ki pa zdaj pripadajo občini Novo mesto in moramo mi pravzaprav tudi narediti rekonstrukcijo naše finančne konstrukcije. 32,5 milijona evrov vreden projekt CERO2 bodo z dobrimi 10 milijoni financirale občine. 19 milijonov bo prispevala kohezija, okoli 3 milijone pa državni proračun. Nuklearna elektrarna Krško je v aprilu proizvedla okoli 525 tisoč megavatnih ur bruto električne energije na izhodu generatorja, oziroma je oddala v elektroenergetsko omrežje 500 tisoč megavatnih ur električne energije. V tem mesecu je bila proizvodnja za 3,1 odstotka večja od načrtovane, ki je znašala 485 tisoč megavatnih ur. Reka Sava se je zaradi delovanja nuklearne elektrarne Krško v aprilu segrevala povprečno za stopinjo in pol in največ za 2,2 stopinje od dovoljenih 3. Ocenjen vpliv na prebivalstvo je v aprilu znašal 0,1 odstotek letne omejitve oziroma do konca aprila 0,38 odstotka letne omejitve. V tem mesecu so bili uskladiščeni 3 paketi z nizko in srednje radioaktivnimi odpadki. V mesecu maju so že tradicionalno potekali dnevi odprtih vrat slovenskih vojašnic, kamor so bili vabljeni vsi, ki so si želeli preživeti dan med slovenskimi vojaki in vojakinjami. Obiskali smo vojašnico Jerneja Molana Cerklje ob Krki. Prireditev, ki je potekala v vojašnici Jerneja Molana Cerklje ob Krki, je bila predstavitev enot tamkajšnjega 5. polka vojaškega letalstva in ostalih enot. Pridružila pa so se jim tudi nekatera lokalna društva in organizacije. Ker je pač to dan odprtih vrat in ker je na nek način naša usmerjenost že celotno leto obstoja 15. polka, da ta dan ponudimo ne samo predstavitvi naših enot, naše tehnike, kaj delamo in kako delamo, ampak tudi lokalnim društvom, društvom iz okolja, ki na neki način z nami preko celega leta uspešno sodeluje. Poleg brežiških gasilcev, ki so predstavili gasilsko lesto za reševanje z višin, kinološkega društva, ki je predstavilo delo reševalnega psa in številnih drugih organizacij, so se predstavili tudi vitezi iz kulturno-umetniškega društva Klati Vitez, ki so pripravili srednjeveški viteški tabor. Tam so si obiskovalci lahko ogledali opremo, ki so jo vitezi uporabljali v bojih. Meči, sakire, bojna kladiva, oklepi, grbi, ščiti, ne vem. Tudi prvo streljno orožje imamo že razstavljeno. Obiskovalci so lahko opremo tudi preizkusili. Preizkusijo tako, da probajo
dejansko nadeti na sebe oklep, da vidijo, kako je to težko, kako je to dejansko, kako so se v šoli učili ali pa tukaj vidijo iz prakse, pa da enostavno potežkajo meč, ki ga v muzejih pač ne morejo. Ne. Pri nas, na Veseli gori in pri Jocu, Boromirju v stvari, ne, na Strugi, ga pa lahko, če pridejo k nam na obisk, ga pa lahko dejansko potežkajo, pa ne samo to, še kaj več. Kako ste zadovoljni z obiskom? Kar v redu, zelo lepo so se ljudje odzvali. Jaz mislim, da bodo tudi k nam pa k vam prišli in mislim, da bomo imeli letos malo več obiska kuponovati. Vojašnica Jerneja Molana Crklja ob Krki je predvsem znana po svojem letališču in tisti, ki so jim zračna plovila pri srcu, so si jih lahko ogledali tudi pobliže. Pripravili pa so tudi krajši letalski program. Začeli smo z padalskimi skoki, nadaljevali z letalom PC-9, z linom 242 in pa s helikopterjem Bell 206. Prav tako ne smemo pozabiti tudi naših modelarjev in je kar pestro. Na vseh plovilih Slovenske vojske se nahajajo piloti, kateri našim obiskovalcem razkažejo pilotsko kabino in pa delovanje določenih sistemov letalskih in helikopterskih. Pester program je privabil številne obiskovalce, od najmlajših do tistih malo starejših. In kaj jih je najbolj pritegnilo? Nekatere, se pravi, letalska tehnika, ki je osnova vsega skupaj, druge pa tudi, kot vidimo tam od zadej, napihljivi šotori, predvsem mlajše. Eden od namenov dneva odprtih vrat vojašnice je tudi predstavitev vojaških poklicev. Zanimanje zanje obstaja, pravi poveljnik, čeprav poudarja, da se le to razlikuje od poklica do poklica. Če pa rečem tisto, kar je pa specifično za nas, ne, je pa zainteresiranost za poklic letalskega inženirja, letalskega vojaškega pilota in tako naprej. Tukaj pa je zainteresiranost še zmeraj zelo visoka. Dnevi odprtih vrat slovenskih vojašnic potekajo vsako leto v mesecu maju in sicer ob dnevu Slovenske vojske. Zdaj pa glasbi. 7. junija nagrado Otočec obljubljajo vrhunski dogodek. Nina Badrič bo v spremljavi zasedbe New Festival Orkestra, v kateri nastopajo tudi posavski glasbeniki, predstavila uspešnice iz svoje dolgoletne kariere v povsem novi preobleki. Ena najboljših hrvaških vokalistk je združila moči s priznanimi slovenskimi in hrvaškimi glasbeniki in se velikega koncerta že veseli. Prav tako nastopa na samem prizorišču. Presretna sem, što ću 7. juna nastupiti na ovom mjestu, u Otočcu, ovom dvorcu, koji je predivno, predivno mjesto. Ono, mjesto iz bajke, baš za orkestar, baš za jednu glazbenicu i baš za onako noć pod zvijezdama. Glazbene uspješnice iz njene bogate 20-letne karijere je za orkestar priredil aranžer Peter Urek. Kot pravi, se je sodelovanje ponudilo z obeh strani. Z njenim kitaristom, ki je tudi avtor njenih skladb, sem v preteklosti že sodeloval. Pravzaprav se že kar enih 13-14 let poznama. Po eni strani mislim, da je on želel imeti en malo večji orkesterski projekt, po drugi strani pa ravno zaradi tega, ker je precej zaseden, ni uspel sam zaranžirati njenih skladb. In z druge strani je pa precej dobro vedel, da je meni tako njegova glasba všeč, kot tudi sama zamisel, da aranžiram te skladbe. Dodatna točka, kot pravi aranžer, ki je vse skupaj nekako pripeljala do rezultata, pa je Otočec kot simbolno stičišče Zagreba in Ljubljane. Nina Badrič je bila takoj navdušena tako nad samo idejo, kot tudi nad ekipo. Odmah smo se skopčali u tri osnovne stvari, a to je da želimo da malo zvuči suludo, da zvuči drugačije i da imamo najbolje glazbenike iz Slovenije i iz Hrvatske koji će biti s nama na pozornici. Hvala Bogu, to smo uspjeli dobiti, dobili smo najbolje od najboljih. Pri izbiri članov precej velikega in raznolikega orkestra je bila zahteva, da glazbeniki obvladajo tako klasično polje glasbe kot jazz in pop. Tako so v zasedbi pristali glasbeniki, ki so res zveneča imena, Janez Gabrič, Bobnar Lajbaha, Jani Hace, basist Sidarte, Martin Janežič, Buco, sicer je znan v skupini Sausages, ampak bolj kot kaj drugega je meni zelo pomembno pri njemu bilo, da je tudi izjemen tokalist na drugih tokalih, ne zgolj samo bobnih. Nenad Grahovac je pozavnist skupine Kubizmo. V orkestru imajo posebno vlogo posavski glasbeniki. Poleg Petra Ureka in Janeza Gabriča sta pri projektu prisotna še dva profesorja iz Krške glasbene šole, Matjaž Koberne kot saksofonist v brass sekciji in Kristjan Ilič, ki bo skrbel za revijalen zvok godal.
Čeprav pa se je sodelovanje med Nino in New Festival Orchestra komaj začelo, že dobivajo ponudbe za koncerte po drugih mestih. Za i Ljubljanu, i Maribor, i u Zagrebu, i Splitu, tako dalje. S tim da bi iz ovog otvorenog prostora, negdje ćemo još, sigurno sam pojaviti se kao open air, Nina i New Festival Orchestra, skupar, to je ipak nekakav taj naš projekt. Ali je super što smo dobili pozive da nastupimo u operama. Glazbenica je pred kratkim posneda tudi video spot za svoj novi single Dan D, prvi po enem letu premora. U spotu na moju veliku radost, glavnu mušku ulogu je napravio Goran Bogdan, jedan od najboljih mladih glumaca sigurno na ovim prostorima. Tako da bit će zanimljivo, dočarali smo jednu kraj mučne veze. Pri ustvarjanju pesmi Dan D je z Nino prvič sodelovala priznana tekstopistka in avtorica številnih uspešnic Marina Tucaković. V Krški dvorani v parku je v sklopu vseživljenjskega učenja potekala razstava Igre baru, kjer so svoja dela razstavljali udeleženci študijskega likovnega krožka. Razstava pa je imela tudi dobrodelno noto, saj je hkrati potekala dražba nekaterih slik, izkupiček od prodaje pa bo šel k nakupu novega mamografa za Brežiško bolnišnico. Teden vseživljenjskega učenja je vseslovenska akcija namenjena promociji vseživljenjskega učenja na vseh področjih za različne starostne skupine, od najmlajših do starejših. Uraden teden poteka od 12. do 16. maja, vendar je vsako leto prireditev več, tako tudi na nacionalnem nivoju in se je ta termin uraden že kar majčken razširil, tako da traja zdaj teden vseživljenjskega učenja ne samo en teden, ampak že kar dva meseca, ves maj in ves juni. Na Ljudski univerzi Krško smo koordinator tedna vseživljenjskega učenja v Posavju, tako da smo letos povabili k sodelovanju organizacije. 18 se je odzvalo našemu vabilu. Letos prvič smo na pobudo Andragoškega centra, ki koordinira vso dogajanje iz nivoja, bom rekla, državnega. Povabili tudi gospodarske družbe, sta se nam odzvala Gen Energija in Kostak, tako da smo tudi gospodarstvo vključili v te naše prireditve. Odziv nas je presenetil, letos koordiniramo 66 prireditev v Posavju, ki se bodo prav tako tudi pri nas odvijale ves maj in juni. V sklopu tedna vseživljenjskega učenja je na Ljudski univerzi Krško v sklopu uradnega dela tega tedna potekala razstava njihovega likovnega študijskega krožka Igre baru, ki skupaj ustvarja že 5 let. Začeli smo z kopijami umetniških del, reprodukcij, znanih avtorjev. Potem smo šli skozi študijsko risbo, študijsko slikanje. Spoznali smo vseh teh letih, zdaj govorim o tem sosledju let, različne tehnike risarske, slikarske. V letošnjem letu pa smo se odločili, da bomo razmišljali predvsem o barvi, zato ker smo se tako nekako sami te udeleženci študijskega krožka so razvili vsak svoj jezik in imajo tudi svoje interese. Skupna nit pa naj bi bila barva kot nosilka informacije in pa barva kot sama snov. Letos je na likovnem študijskem krožku sodelovalo 14 udeležencev in teh je vsako leto več. Skupino v glavnem sestavljajo predstavnice nežnejšega spola, so pa vesele, da se jim je pridružil tudi en član. Udeleženci so se predstavljali z deli, ki so jih kot avtorje najbolje predstavili. Za Marijo Smolič denimo so to predvsem narava, vesolje in zgodovina. In kot pravi, ji umetnost veliko pomeni. Jaz sem srcem in z dušo v slikarstvu že mogoče 25 let. Zdaj intenzivno slikam pa mogoče 15. V tem vašem, našem krožku v Krškem, ne, na univerzi, sicer smo zdaj že 5. leto. Tako da mislim, da smo zelo napredovali. Razstava pa je imela tudi dobrodelno noto, saj je potekala dražba nekaterih slik, izkupiček od prodaje pa je namenjen Društvu zdravje za Posavje, ki si prizadeva za nakup novega mamografa za Brežiško bolnišnico. Zbiranje denarja v ta namen pa v društvu poteka na različne načine in sicer že od lanskega leta. Zbiranje poteka. Zelo strajni smo, počasi gre,
Do zdaj smo pripravili tri glasbene koncerte, gledališka skupina nam je odigrala gledališko predstavo, prijazni slikarji nam podarjajo svoje tele slike. Ja, zbiramo denar na veliko različnih načinov, je pa to zelo velik zalogaj, namreč skoraj 200 tisoč evrov je potrebno zbrati. Do zdaj nam je uspelo zbrati skoraj 50 tisoč evrov. Moram reči, da čisto malo so nam opešale moči, malo smo se je zaustavilo na zadnjem tretjem koncertu, ki smo ga priredili v Brežicah, nismo uspeli napolniti dvorane, zato so zadeve spet mečkeno bolj počasi, ampak še vedno tečejo. Poleg tega zbiramo denar tudi z SMS donacijami, ki so ves čas delujoče, zato če smem, bi tudi tukaj povabila ljudi, pošljite na ključno besedo Posavje na številko 1919, s tem boste darovali 1 evro, dovolite mi samo, da še povem, da se cel evro gre za mamograf. Torej, nihče od operaterjev mobilni si ne vzame nič in v društvu si ne vzamemo nič, torej tisti evro, ki ga podarite, je natančno in samo za mamograf. In ženske, ki bodo zaradi tega živele dlje, ker se jim bo rak odkril, če pravočasno vam bojo ali pa bomo hvaležne, ker se lahko zgodi vsaki od nas že jutri. Ostajamo v Krškem. Konjeniški klub Posavje Krško združuje ljubitelje konjev že častitljivih 90 let, v tem času pa so doživeli že številne svetle in malo manj svetle trenutke. Vsakoletno se klub predstavi tudi ob občinskem prazniku občine Krško, ko že tradicionalno poteka dirka za šampionat Slovenije. Jubileja v konjeniškem klubu sicer ne bodo posebej obeležili, nekoliko bolj slovesno bo le ob tradicionalnih dirkah na hipodromu Brege, ki jih vsakoletno prirejajo ob krškem občinskem prazniku. Gre za osrednji dogodek v krškem kasaškem klubu. Imeli bomo na sporedu 7 kasaških točk. Osrednja točka od teh 7 kasaških točk bo šampionat Slovenije, kjer nastopajo vsi šampioni Slovenije, ne glede na starost. To je ob počastitev občinskega praznika. Potem druga pomembna točka bo prvič v Sloveniji dirka francoskih kasačev. Prvič v Sloveniji bomo imeli predstavitveno dirko hladnokrvnih konj v Gigu in navajetih profesionalnih voznikov kasaških konj. Za konec bomo pa tradicionalno priredili dirko kmečkih dvovprek, kjer pa sami lastniki oziroma rejci teh posavskih konj predstavijo svojo rejo in eno tako promocijsko dirko. No. Jubileju primerno pričakujejo tudi izjemno dobro udeležbo tekmovalcev. Zelo redko pri nas je, da pride na en bi rekel, ali tekmovalni dan ali na eno prireditev toliko konj, ki jih je ponovat v Krškem. Predvidevamo, da za letošnje leto bo vse skupaj nastopalo okoli 90 konj. To je pa za en, da jih dobiš 90 konjev na enem kupu, je zelo redkost v slovenskem prostoru. V konjeniškem klubu se združuje okoli 30 članov s 40 tekmovalnimi konji, med katerimi jih je trenutno 8 do 10 sposobnih za nastop. Ker gre za enega manjših slovenskih klubov, si želijo širitve članstva in novih moči. Klub je namenjen glavnem domačim članom, prihajajo tudi člani od zunaj na trening, ker imamo idealno kasaško stezo, eno najboljših kasaških stez v Sloveniji. To je eno, drugo, občasno tudi prihajajo rekreativci, ki pa seveda ne moramo iti, to so predvsem galoperji. Člani kluba tekmujejo in se predstavljajo na tekmovanjih po vsej državi, trenutno pa na domačem hipodromu priredijo letno le en tekmovalni dan. V klubu opozarjajo tudi na težke finančne razmere, v katerih so se znašli. Še posebej jih je v zadnjih nekaj letih prizadela gospodarska kriza, zato je njihovo delovanje toliko bolj odvisno od sredstev krške občine. Kljub temu že snujejo načrte za nadgradnjo infrastrukture. Imamo pa željo, da to stezo galopsko uredimo z vso komunalno infrastrukturo, ter da pridemo do kompletnega hipodroma, ki bo nudil recimo vse usluge tekmovalne in vadbene za področje cele Slovenije,
se je lega Krškega oziroma hipodroma Brege na ugodni lokaciji. Za nadaljnje urejanje bo najprej potrebna ureditev lastništva območja, saj gre za veliko površino s številnimi parcelami in lastniki, zato na Krški občini že potekajo postopki, s katerimi bi omogočili urejanje in nadaljnje investicije v to športno-rekreacijsko območje. Spoštovani gledalci, drage gledalke, spremljali ste Posavski tednik. Vabimo vas, da tudi v nadaljevanju programa ostanete v naši družbi, saj že čez nekaj trenutkov sledi oddaja Posavje na dlani, tokrat bo naš gost župan občine Brežice Ivan Molan. Posavski tednik pa se v vašo družbo ponovno vrača prihodnji teden. Hvala za pozornost in nasvidenje.